In vabim naslednjo govornico, in sicer Mojco Podletnik iz Javnega zavoda Krajinski park Goričko. Na prejšnji delavnici smo slišali, da smo imeli tudi eno posebno skupino, ki se je ukvarjala s krajinskimi značilnostmi oziroma kako postaviti ukrepe, ki so namenjeni tem strukturam. In kot eden od zanimivih instrumentov, ki bi bil pomemben predvsem z vidika obnove in pa ohranjanja, so se pojavljale tudi neproizvodne naložbe. Tako da tukaj bi jaz potem povabila k besedi Mojco, da nam malo predstavi izkušnje iz terena in mogoče predloge, kako bi bilo to smiselno izvajati. Mojca, izvoli. Lep pozdrav še z moje strani. Se vidi že mogoče predstavitev? Da, vse v redu. Hvala. Tako jaz bom zdaj na kratko predstaviti nekaj morebitnih predlogov neproizvodnih naložb, ki bi lahko prispevali k obnovi in ohranjanju krajinskih značilnosti. Pri tem je ključno, da gre za zelo enostavne in preproste ukrepe, tako za kmete kot tudi za recimo ljudi, ki bi njihovo izvedbo na terenu lahko nadzorovali, hkrati pa imajo že ti mali učinki lahko velik pozitiven učinek na biotsko raznovrstnost. Eden takšnih predlogov je možnost, da se bi kmetje vključili v ukrep glavate vrbe. Glavate vrbe so vrbe značilne predvsem za severovzhodno Slovenijo, pa tudi potem za Krajinski park Ljubljansko barje in nekatere predele Dolenjske. Gre za vrsto bele vrbe, ki je dobila značilno obliko zaradi značilnega obrezovanja. Te vrbe pa so pomembne predvsem kot habitat hrošča puščavnika. Hrošč puščavnik je v Sloveniji prednostno varovana Natura vrsta na nekaterih območjih, med njimi je tudi Goričko. In ta hrošč bolj ali manj vse življenje preživi v eni takšni vrbi. Ključno je, da so te vrbe stare, votle, z veliko odmrlega materiala v svoji notranjosti, v katerem potem nekaj let preživi tale hrošč. Hrošč je zelo slabo mobilen, zato je ključno, da ohranjamo bodisi posamezne vrbe in seveda mejice vrb. Težava, s katero se pa na žalost soočamo, je pa to, da se vrbe v današnjem času ne rabijo več tako kot v preteklosti. Veje se ne obrezujejo več redno in zaradi tega se krošnje pretirano razraščajo, drevesa so stara in votla in pri močnem vetru pogosto pride do vetrolomov, razkolov potem samega debla ali pa celo do tega, da drevo podre. S tem pa izgubimo zelo pomemben in ključen habitat za tega hrošča. Zato je naš predlog ukrepa, ki smo ga tudi v ukrepu Gorička krajina, ki ga trenutno izvajamo na Goričkem, to, da smo s kmeti oziroma z lastniki dreves, bilo jih je 40, sklenili pogodbe o varstvu in lastniki teh vrb so se s podpisom pogodbe zavezali, da bodo v 5-letnem obdobju oziroma 6-letnem obdobju vsaj dvakrat obrezali vse veje oziroma poganjke nad deblom, torej nad tole tako imenovano glavo vrbe, in potem, da bodo odstranili vso lesno biomaso, ki je ob tem nastala. Seveda smo za ta ukrep tudi pripravili izračun stroškov, ki jih bi lastnik imel. Te izračune pa je potrdil tudi Kmetijski inštitut Slovenije. In mi smo nekje takrat izračunali, da je strošek enkratnega opazovanja približno 73 €. Pri tem je pomembno tudi poudariti to, da so se lastniki zavezali, da bodo te vrbe ohranjali še vsaj 5 let po izvedbi torej podpisa pogodbe, oziroma bodo v primeru
vseeno pa pride zaradi drugih razlogov ali starosti drevesa do neke izgube tega drevesa, da bodo to drevo nadomestili z novo sadiko. Potem naslednji takšen predlog neproizvodne, torej neproizvodnega krajinskega elementa bi bil z naše strani torej nekakšen ukrep za ohranjanje in obnovo obstoječih mlak. Mlake do velikosti največ 10x10 metrov, pa recimo 2,5 metra globine ali še manj, to je tudi velikost mlake, ki po pravnih aktih, ki se tiče urejanja prostora, gradnje, tudi zakona o vodah, so smatrani kot strukture vodne, ki ne zahtevajo posebnih dovoljenj. Pri tem si bi želeli, da bi bila podobna osnova, kot je na primer pri ukrepih gozdnega sklada. Ne vem, če to dobro poznate, ampak gozdni sklad omogoča, da lastniki v gozdovih iz dveh ukrepov dobijo financirano bodisi za vzdrževanje vodnega vira ali pa za izdelavo novega vodnega vira. Pri tem gre za strošek nadomestila, je izračunan na podlagi stroškov strojne ure, ki jih potrebujemo za obnovo ali skop takšne mlake. V tem primeru seveda gre prav tako za enkratno nadomestilo. Po oceni tudi s terena bi bil ta ukrep za izkop mlak zanimiv za lastnike zemljišč, ker voda na mestih že sedaj zastaja, gre za nekakšen izvir, neki povirni del in je kmetijska pridelava tako že sedaj ni ali je zelo otežena. Hkrati pa s tem ne bi bistveno posegali v spremembo hidroloških razmer. Ta ukrep se nam zdi izredno pomemben tako za dvoživke kot tudi za različne velike vrste žuželk in seveda tudi divjad. Moramo vedeti, da takšne manjše mlake v kmetijskih ekosistemih so habitat, na primer velikega pupka, potem stač, zelene rege in drugih vrst dvoživk. Vse te dvoživke so izredno pomemben tudi plenilec škodljivcev na kulturnih rastlinah, na njivah, na vrtovih in drugih kmetijskih površinah. Potem naslednji takšen ukrep bi lahko bil ukrep, v okviru katerega bi lahko lastniki nameščali gnezdilnice za ptice, potem hotele za žuželke, netopirnice in podobne strukture. Ta ukrep smo si podobno tudi zamislili kot enkraten ukrep, ki bi v finančnem smislu pomenil strošek nadomestila bodisi nakupa teh struktur ali pa povrnitve stroškov materiala in potem izdelave teh struktur ter seveda vzdrževanja. Ključno je, da se vsaj recimo gnezdilnice morajo vsako leto očistiti z namenom, da se prepreči razširjanje bolezni in parazitov. Pri tem je tudi izjemno pomembno svetovanje in komunikacija z lastniki. Najbolje je, če je to sodelovanje nekakšne lokalne naravovarstvene organizacije, kot smo recimo zavodi, ki upravljamo z zavarovanimi območji ali potem kakšne nevladne organizacije, saj morajo takšne organizacije, ki lahko učinkovito potem svetujejo lastnikom, dobro poznati območje, potrebe območja in ima seveda tudi primerne kadrovske kapacitete. Zakaj to poudarjam? Namreč kar tako na slepo nameščati gnezdilnice, hotele za žuželke, netopirnice in ostale strukture bi lahko, namreč niso nameščene in narejene na pravi način, namreč povzročile več škode kot koristi. To imenujemo, da bi lahko šlo za vzpostavitev tako imenovanih ekoloških pasti. Hkrati pa s tem, ko bi
lahko čim bolj uspešno svetovali lastnikom zemljišča pa kmetom, kje te strukture namestiti izredno tudi povečali uspešnost ukrepa. Seveda pa so ti ukrepi ne namenjeni le izboljšanju biodiverzitete oziroma same naravovarstvene vrednosti, vendar bodo imeli v teh ukrepov pozitivne učinke tudi kmetije na kmetijskih površinah. Recimo smrdokavra je bilo ugotovljeno, da na Goričkem se pretežno prehranjuje z bramorji, ki jih nabira potem seveda na kmetijskih površinah. Podoben takšen ukrep, ki ga tudi že več let izvajamo na Goričkem, so potem nameščanje lavnih prež. Lavne preže so takšne lesene strukture, ki jih postavimo oziroma namestimo na robe kmetijskih zemljišč, tako da zmanjšamo motenje kmetijske obdelave. So pa te strukture zelo pomembne, saj z njih potem lažje lovijo recimo ptice, in seveda te ptice opravljajo zelo pomembno vlogo tudi pri omejevanju recimo škodljivcev na njivskih ali pa drugih kmetijskih površinah. Zelo podobno vlogo kot te lavne preže imajo tudi solidarna drevesa, predvsem kakšne lipe, in v tem ukrepu bi si mi želeli, da bi dejansko prišlo do možnosti financiranja takšnih neproizvodnih struktur, ki bi zajemale potem nadomestilo stroška materiala in seveda strošek dela za vzpostavljanje teh struktur. Seveda pa je pri tem treba poudariti, da pri vseh teh ukrepih, kot so gnojilnice, hoteli za žuželke, lavne preže, da se zavedamo, da gre za začasne ukrepe, ki ne morejo in ne smejo zagotoviti, torej nadomestiti pomanjkanja nekih drugih struktur, kot so recimo visokodebelni sadovnjaki in mejice v kulturni krajini. To poudarjam zato, ker mejice in visokodebelni sadovnjaki niso pomembni le za ohranjanje in povečanje biotske raznovrstnosti, vendar so pomembni tudi za kmetijske ekosisteme. Na primer, sami dobro veste, da mejice zelo močno prispevajo k zmanjšanju erozije prsti, potem zmanjšajo škodo na poljščinah v primeru recimo vremenskih neprilik, to lahko vidite tudi na levi sliki, potem preprečujejo plazenje tal in seveda zagotavljajo številne druge ekosistemske storitve, tako za opraševalce in seveda tudi ptice, ki so pomembni bioindikatorji, pa seveda tudi plenijo recimo druge vrste, ki si jih recimo kmetje manj želijo. V Sloveniji trenutno ne obstaja noben ukrep, ki bi načrtno spodbujal zasajevanje mejic, zato je naš predlog to, da se vzpostavi tudi ukrep za neproizvodne naložbe za na novo vzpostavljanje mejic, ki bi potem zajemal strošek nakupa sadi, grmavnic in njihove zaščite ter seveda strošek dela. To je zaenkrat z moje strani vse na kratko, pa upam, da bo zdaj mogoče še kakšen zanimiv predlog z ostalih. Hvala lepa, Mojca, za tole predstavitev in en tak čist, bom rekla, konkreten prikaz uresničevanja tovrstnih ukrepov iz prakse, oziroma vaših izkušenj iz Krajinskega parka Goričko. Jaz mogoče sem tukaj predvsem dve stvari ujela in se mi zdi zanimivo izpostaviti, se pravi, začela si z eno zelo pomembno stvarjo in to je, da morajo biti te ukrepi za kmete enostavni. Kadar se pogovarjamo o naložbah v kontekstu kmetijske politike, ponavadi pomislimo na še kar zahtevno dokumentacijo, ki je ponavadi potrebna, da kmet pridobi recimo neko kmetijsko mehanizacijo in tako naprej. In zdaj, če
primerjamo, da bi se nekaj takega zgodilo, pa zato, da želi recimo postaviti gnezdilenco, mislim, da to ne bo dobro. In druga stvar, ki si je omenila, da je zelo pomembno pri teh ukrepih, da je zraven nekdo, ki natančno ve, kako se to naredi, kam naj se to umesti in po domače nekdo, ki ve, kaj dela, oziroma ki ima izkušnje s tem, kako je to treba narediti. Čist zaradi tega, ker so to pogosto že ogrožene vrste same po sebi in lahko z takimi preprostimi napakami v bistvu narediš še kar, v bistvu lahko škodiš. Tako da tle se mi je zdela recimo ta pobuda, oziroma če združim to dvoje, recimo pa bi tukaj tudi vprašala, da bi, mislim, na misel mi pridajo primeri iz tujine, v bistvu takih skupinskih naložb. Se pravi, da je to neka kolektivna zgodba, ki jo vodi recimo upravljalec zavarovanega območja ali pa lahko občina ali kakorkoli, ki zagotovi nek načrt oziroma nekega strokovnjaka, ki na terenu dobro pozna, ima kapacitete tudi za komunikacijo s kmeti in ki v bistvu poenostavi tudi vso administracijo z vidika kmetov. Se pravi, da je za kmete res to en zelo preprost dogovor in usmeritev, kaj zdaj, ne vem, v njegovem sadovnjaku ali pa kje mogoče kal ali pa mlako, pri vas na vzhodni Sloveniji o mlakah, na zahodu govorijo o kalih, pač kako to narediti in tako. Skratka, da se ne bi zgodilo, da to nastanejo eni taki hudo komplicirani ukrepi za kmete, ker je jasno, da se potem v to pač kmetje ne bodo vključevali. Kar nekaj odziva imamo tudi v chatu. Gospa Draga Zadravec pravi: menim, da bi ukrep nameščanja gnezdilnic za ptice bil zelo dobro sprejet tudi strani kmetov na vseh območjih, saj se kmetje v zadnjem času srečujejo z veliko problematiko zaradi povečanja populacije poljskih miši in drugih glodavcev. Potem kar nekaj, bom rekla, strinjanja k temu pristopu. Da vidim še, če kaj razberem. Ja, Katarina pravi tudi: razpise za tovrstne ukrepe je treba napisati tako, da ne bo potreben doktorat, da se prijaviš. Ja, tako da vsekakor mislim, da tle se strinjamo, da je pač to zelo v bistvu lahko dobra ideja, ampak mogoče treba popaziti pri izvedbi. Bi se še kdo oglasil, pokomentiral? Oziroma Mojca, če še ti želiš kaj pokomentirati glede načina izvedbe, se vam zdi recimo tak pristop izvedljiv, torej da bi bili v bistvu parki ali pa neke take entitete, ki pač pokrivajo neka območja in imajo te kapacitete, ker jaz si predstavljam, da je to precej podobno tudi izkušnjam iz marsikaterih projektov, ki jih verjetno izvajate. Ja, mislim, da predvsem ljudem oziroma vidimo na terenu, da bi marsikdo želel s takimi manjšimi ukrepi, recimo, ki vplivajo na samo recimo neko kmetijsko obdelavo ali pa, bom rekla, ne povzroča pretiranih nekih težav, omejitev za samo kmetijstvo, da so pripravljeni že to narediti, ampak jim manjka znanja in tu verjetno lahko pomagamo takšne organizacije. Mi recimo zdaj aktivno v tem projektu Gorička krajina nameščamo tudi te lavne preže, ki ste jih lahko videli. Nekaj jih je bilo nameščenih na robovih, torej kmetijskih zemljišč v privatni lasti in zato lastniki niti niso dobili nobenega nadomestila, ampak so dejansko pristali na to zastonj. Mislim, da so ljudje ali pa kmetje imajo
imajo voljo in interes pomagati če se le da. In mislim, da tudi s takimi manjšimi ukrepi lahko najdemo neke skupne iztočnice in mogoče preko takšnih manjših stvari postopoma tudi lažje nagovorimo recimo v druge naravovarstvene ukrepe, kot so na primer kopi in podobno. Tako da jaz mislim, da je treba tukaj začeti delati, pa včasih z manjšimi koraki, kot pa z enim zelo velikim korakom. Seveda se pa to tudi spreminja, tudi kmetje postajajo vedno bolj dovzetni za takšne stvari, ker sami vidijo recimo, da če imajo gnezdilnice, pa imajo not kakšne takšne vrste, da imajo tudi oni od njih koristi. In to mi se zdi ključno. Podobno tudi mislim, da se v zadnjih letih zelo dobro dogaja zgodba okoli divjih opraševalcev in njihovih ekosistemskih koristi, tako da mislim, da je zdaj tudi pravi čas, da lahko ljudem predstavimo ali pa kmetom stvari, ki so dobre tako za naravo, kot tudi za njih. Tudi kot so mejice, recimo, ne samo poudarjati, zakaj so mejice pomembne recimo za biodiverziteto, ampak kaj bodo kmeti imeli od njih recimo nekega dobrega, tako kot sem pokazala tisto sliko, pa seveda zmanjševanje prsti in podobno. Mislim, da o tem mogoče malo premalo govorimo in takšni ukrepi bi bili zato zelo dobrodošli. Okay. Hvala lepa. Še kakšen komentar tukaj? Mogoče, kar se teh zahtevnejših, recimo vseeno malo zahtevnejših ukrepov, kot so obnove mejic ali pa recimo lahko tudi obnove visokodebelnih sadovnjakov, bi bile verjetno tudi nekaj podobnega lahko tukaj. Tukaj pa verjetno potem tudi pomembna kombinacija, ne, da pač če kmet to vzpostavi, da potem po vrnitvi tega stroška, ki ga ima seveda s postavitvijo, da potem seveda samo to potem tudi šteje ali upogojenost oziroma v neke nadaljne ukrepe nadstandardne, s katerimi se pač ki pa podpirajo potem tudi vzdrževanje tovrstnih površin. Emil sprašuje, kaj o predlaganih ukrepih menijo predstavniki MKGP. Se pravi, če bi se mogoče kdo iz Ministrstva za kmetijstvo javil, ali pa lahko tudi iz agencije, kaj menite o takšnem pristopu, bi bilo to izvedljivo, pod kakšnimi pogoji in tako naprej. Ja, lep pozdrav. Mogoče lahko par besed jaz na to temo. Pač tekom priprave zdaj našega strateškega načrta, tudi pač iz te naše analize stanja, SWOT analize in tudi neke ocene potreb, pač smo zaznali tudi to potrebo, torej da bi bilo treba začeti treba razmišljati v to smer, torej tudi pri neki uvedbi razmišljati o teh tako imenovanih neproizvodnih naložbah, torej torej tudi pri nas se razmišlja v to smer, seveda pa gre za nek čist neko nov ukrep oziroma nove intervencije, tako da smo začeli delati na tem, razmišljamo, zbiramo informacije, pač kot rečeno, potreba je jasno pokazana, tudi primeri iz terena nam to kažejo, da moramo nekaj v to smer narediti in da se bo pač tam prispevali k izboljšanju stanja. Tako da na ministrstvu v vsakem primeru razmišljamo o tem, ampak kot pa smo rekli, pa je še pač že zdaj identificiranih kar nekaj težav in ne bo tako enostaven ukrep oziroma intervencija za pripraviti in potem za izvesti. Vsekakor pa o tem razmišljamo. Okay, hvala lepa. Profesor Kaligarič, izvolite. Jaz bi samo opozoril na eno dobro prakso. En projekt v Vipavski dolini, Life Viva CC Adapt, je izvedel eksperiment zasajanja mejic in sicer
v različnih dizajnih, se pravi razdalje, starosti in tako naprej. To so gozdarji delali in imajo že lepe rezultate, se pravi, so že zoptimizirali, tudi cenovno so to izračunali in so bili toliko prodorni, da, kolikor sem jaz obveščen, zdaj to ni čisto potrjeno, da so si zagotovili v Vipavski dolini celo za 40 kilometrov dolžine ponovno vzpostavitev teh mejic z avtohtonimi grmi in drevesi. Tako da mogoče bi veljalo njihovo znanje in izkušnje uporabiti. Toliko hvala.